Mám někdy osamieně. En lepotec. Lep. Kje imaš pa prijatelje, a? Dej povej, no. Zdaj večka za 2 kile vas ne smem vrnest, ne? Če smo jih kar nekaj časa pogrešali, pa je kot kaže delni lunin mrk poskrbel, da so se prebudili. Rasejo. Po občutku se zdaj. Ljuškana, ne? Lepega ranjene. Če ga vidim. Lega, lepotec. Dobar si se skril. Zdaj, da se uspenjam v hrib. Ker mislim, da nekaj vidim. Že odaleč. Opala, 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 sasa, dolga manjka. Ne. Čeprav je komaj 17. julij. Že imamo prve merilce.